Od navihane deklice na igrišču do profesionalne igralke Eurolige. Kakšna je bila tvoja pot, Nika? Evo, začela sem ravno tukaj v Trbovljah. Prvo sem s fanti igrala košarko. To je bilo res tiste od malih nog, ko sem bila stara 5-6 let. Sem ves čas igrala nogomet prvo. Potem pa nekega dne se mi je zgodilo, da sem šla na igrišče, prijatelj mi je podal žogo in sem trikrat zapored zadela iz trojke. Ker vemo, da takrat je bilo težko, že fanti so komi metali iz trojke, jaz sem pa trikrat zapored zadela. In takrat mi je en prijatelj rekel, da bi mogla takoj iti na krože košarke, kjer ga je vodil prav Damir Grgič, moj prvi trener, na šoli moj, osnovna šola Ivana Cankarja. In tam sem začela obiskati krožek. Bilo je smešno, ker si še sama nisem znala ti tenis dobro zavezati za košarko, vedno so mi bile prevelike in to so bile take smešne zgodbe, da potem pa no, nekako sem že na začetku pokazala talent in sem odšla takoj v košarkarski klub Trbovlje. Takrat mislim, da se je imenoval Ying Yang in sem tam enostavno zelo napredovala, dobro sem igrala, skozi celotno osnovno šolo sem igrala košarko tukaj, sami lepi spomini, res neverjetno je bilo. In potem sem učala, no, bil je čas, da se odločim za srednjo šolo, kjer sem se odločila za prvo gimnazijo v Celju. Tudi tam sem igrala nekako 4 leta, spet neki neverjetnega lepi spomini. Šlo je vse samo navzgor, no. Vse, kar sem dosegla v karieri, je šlo samo navzgor, vse je šlo tako, kot sem si zamislila. Preden pa sem šla v Celje, se mi je pa zgodila ena, zbolela sem za rakom ščitnice. Tisti je bil šok za celotno družino, tudi mene, moje prijatelje. Ampak, ne vem, tak človek sem in sem od tega potegla samo neko pozitivno stvar. In mogoče se sama tudi nisem zavedala vsega tega. Kar se je dogajalo, ampak enostavno sem to prerasla, prebolela in zdaj se super počutim. Po končani srednji šoli pa sem odšla, no, je bil čas, da se odločim, ker mi je bila vedno želja igrati nekje v Evropi. Imela sem zelo veliko ponud, odločila sem se pa na koncu za moskovski Spartak. Ni mi žal, preživela sem dve zelo težke sezoni tam. Ampak ni mi žal, ker vem, da v naslednjih letih bom sam še močnejša in mislim, da sem na pravi poti. Moram biti sam potrpežljiva, pa daje to, kar dajem, ker mislim, da sem prepuščena čisto košarki in mislim, da s tem dobrim delom naprej, da mi bo uspelo tisto, kar si želim. Nika, mi lahko poveš, kako so cenjene igralke v tujini in kako tu v Sloveniji? Razlika je precejšna, no, ker v Sloveniji nekako, mogoče gre iz leta v leto na boljše, ampak jaz sem čisto iskren človek in jaz mislim, da smo Slovenci sami preveč nevošljivi, ljubosumni in prav tu se dogaja tukaj v Sloveniji, kar pa v tujini tega ni. Tam je mogoče malo težje uspeti, ker je konkurenca velika, ampak je zelo velika razlika, no, med tukaj pa med tujino. Kot mlada si odšla od doma, kako je to vplivalo na te in na tvojo igro v tujini? Bila sem kar dosti mlada, ja, bila sem 19 let stara. Mislim, da mi ni delali prevelikih težav, zaradi tega, ker sem 4 leta prej sem že preživela v Celju in tam sem živela in trenirala košarko. Ni to isto, iz Trbovlje do Celja je 25 minut, ampak vseeno, no, na začetki, mogoče prve 3 tedne, nekako tako, sem imela kar precej domotožja. Potem sem se pa čisto sprostila, so igralkam se družila in vse in mislim, da to čisto spontano zgine. Nika, kako ocenjuješ tvoji dve sezoni v tujini? Tako sem že prej rekla, no, mislim, da to je ena neverjetna izkušnja za mene, ker jaz osebno od sebe zmer največ pričakujem in prvo leto, nekako sem za prvo sezono, ko sem odigrala tam, nisem nič pričakovala, zaradi tega, ker sem vedela, da bo zelo težko, da prehajam v najuspešnejši evropski klub v zgodovini Eurolige. In sem rekla, da grem tja, da se naučim, prvo sezono mogoče tudi ne bom nič igrala in s tem sem se sprijazila in tudi nekako psihično prišla pripravljena na to. In res je bilo tako, dobila sem neke priložnosti, ki sem jih kako tekmo izkoristila, kako tekmo jih nisem. In mislim, da noben od mene ni nič pričakoval, mislim, da sem se pokazala samo neki pozitivni luči.
Potem pa drugo sezono, preden sem prišla v Moskvo, sem se slišala iz upravo kluba, s trenerji in vsemi in nekako dali so mi neko upanje, da to sezono pa res, da imam neko odgovornost, nek mogoče malo pritiska in da res pričakuje nekaj od mene. Potem pa nekako jaz sem prišla zelo dobro pripravljena, tudi bila sem zelo vesela, ker so mi rekli, da pričakuje nekaj od mene, da bom neko vlogo imela v ekipi in seveda tudi to samo dvigne in ponese. Bilo je pa čisto obraten vsega, kar so mi govorili. Naredil se, da sem na tekmo igrala po 20 minut, odigrala, mislim, da življenjsko tekmo v Euroligi, potem pa naslednjo tekmo igram minuto pa pol. Ampak spet, ker sem jaz, ne vem, tak človek, sem nekako celo sezono to zdržala in sem si govorila, da je to samo pozitiva in da se ne bi smela sploh s tem obremenovati, ker če je trener tako rekel, je rekel, on že ve, kaj je najboljše za igralce. In sem samo še najprej bolj trenirala, ampak celo sezono se je to ponavljalo. Tudi malo je bilo nerodno zaradi tega, ker v ruski ligi mora biti ves čas dve Rusine na parketu in potem zaradi vseh teh tuj, ko jih imamo v ekipi, je malo težje dati porazdeliti minutaže vsem igralkam, kar sem tudi nekako trenerko razumela, ampak to je pomenilo, da če je nekdo mogel sedeti na tribuni, sem to verjetno bila jaz, ker sem bila najmlajša. In počas me je začelo to motiti, ker sem jaz videla, da s temi igralkami, z najboljšimi igralkami igram na treningu in igram najboljše. Ampak nekako na tekmah pa nisem dobila priložnosti in nisem mogla vsega tega znanja prenesti na tekmo. Tako da je mogoče na trenutke celo neprijetnije feeling zaradi tega, ker nekako pozabiš, kot da si pozabil igrati košarko. Jaz zadnji mes nekako sploh nisem več uživala v košarki in to je nekaj najbolj groznega, kar se ti lahko zgodi. Nika, mi lahko poveš razliko med treningi tu in v tujini? V tujini je predvsem poudarek na uigravanju. Zato, ker imaš vsak te drugi dan imaš tekmo in nekako, kolikor se pred sezono pripraviš, imaš ti mes, mogoče mes pa pol, pa kar se sam pripravljaš prej, je vse na kondiciji. Potem se pa celo sezono ne dela kondicije, sam, če imaš trenere tam in delaš individualno z njim. Tukaj vemo, da je v Sloveniji vse drugače, da imaš ti kondicijo mogoče čez celotno sezono, zaradi tega, ker imaš vmes kako pauzo in niso tekme vsak drugi dan in moraš to formo ves čas tempirati. Tako da, tako sem rekla, no, ni časa nekak za kondicijo, moraš biti celo sezono pripravljen, se dobro na začetku pripraviti. Uigravanje je pa vsak trening, to pomeni, da je ugrevanje, stretching, potem pa celotno, mogoče malo šuta, drugače pa samo uigravanje, igra 5 na 5. In tukaj mislim, no, da prideš do izraza lahko, ker vsak trening ti je kakor tekma in ni tako kakor v Sloveniji, ko imaš zelo velik treningov in lahko, ne vem, en trening delaš tehniko, drugo in nekako nimaš veliko priložnosti, da bi že samim treningom dobil toliko izkušenj, kakor jih dobiš na tekmah. Tako da tam je res mogoče, tudi lahko menim to, da v Sloveniji mogoče z vsemi si prijatelj na terenu, mogoče se malo šparate na drugo s kolegicam, v tujini pa tega ni. Vse je neče, se ti z njo družiš izven terena, ampak na terenu, sploh pa če si najmlajši, no, je najtežje zdaj, ker prideš v ekipo, mogoče najuspešnejšo ekipo v Euroligi in prvo to vsi gledajo, kakor da, veš, če malo po domačem en kobiš, si te mala, ne. In tu so take stvari, ko ti zavedno ostane v spominu in res je težko, no, ker dobivaš udarce, nemirne. In tudi pri mene je bilo tako v ekipi in v bistvu te s tem sam malo preizkusijo, no, izkazgate stasi in ko vidijo, da ti čisto normalno tu odreagiraš, da preizkusate, no, a si prava ali nisi. Si prva slovenska košarkarica, ki je bila na naboru igralk za Women NBA. Kakšni so bili občutki in kaj ti to pomeni? To mi je bila vedno otroška želja, tako kot je po mojem vsakem fantu, da bi nekoč zaigral v NBA. Je tudi meni bila, da bi nekoč bila v WNBA. In glih to se mi je naredil, moram reči, da nisem pričakovala. Mislila sem, da me bo kjera igralka prehitela, ampak vedno pa sem si želela, no, da bi bila prva. In mi smo bili na nekem gostovanju in so me poklical moj menedžer in mi je čestito pač, da sem bila zbrana na naboru. In občutki so seveda fenomenalni in tisti večer se sploh nisem zavedala, ker mislim, da me je po noč klical, ker je takrat bilo po noč. In fenomenalno, no, je bilo in mi to
zelo velik pomen in nekako že komi čakam, no, da vidim, kako je tam. Kdaj pa planiraš v bistvu Ameriko čez lužo? Ja, najbrž drugo leto, no. Naslednje poletje, ker sem se pač odločila, da nisem 100% pripravljena, da bi v takšni sezoni, turbulentni, nastopila tam, ker se želim v najboljši luči pokazati in biti res 150% pripravljena, odigrati letošnjo sezono tako, kot treba, pa da grem pol tja še poletno. Koliko imaš sploh prostega časa in kaj počneš in če imaš čas kaj za ljubezen? Naprimer v Moskvi so več čas potovanja, treningi, no, sama, tudi če ni treninga, sama vedno treniram. Čeprav imam v Moskvi, imam veliko več časa, kot sem ga imela prej v Celju, zdaj, ker je tam bila še šola, zdaj pa, ker ne obiskujem nobene šole. Je nekako več časa v Moskvi, ampak mi pa moški niti malo niso všeč v Rusiji, ker so vsi isti. Tako da tudi nekako ljudje, no, v Moskvi mi niso nekako pri srcu, zaradi tega, ker so dosti hladni, zaprti vase, če je minus 40, seveda je čisto logično, da so doma ves čas. Drugač pa da smo se družili z našimi košarkašimi iz kluba, se dobro razumemo, no, ampak ni pa nič resnega. Veliko mladih košarkaric te ima za vzor in sanjajo o igranju v tujini. Imaš kakšen nasvet za njih? Ja, moj je edini nasvet za vse tiste punce, ki si želijo uspeti v košarki, pa mogoče oditi v tujino, je ta, da brez dobrega dela pa trdega dela ni nič. Tako da treba je dobro trenirati, verjeti vase in mislim, da bo uspeh prišel. Nika, najlepša hvala za intervju, želim ti obilo uspeha na tvoji poti in uresničiti v sanj igranja v Ameriki. Hvala lepa.